Aleksander Stepanovič. Vsem se bodo pridružili tudi njihovi sodelavci na projektih, podprtih s telemedicino in jih dopolnili z njihovo, in dopolnili njihovo zgodbo. Webinar bom povezovala Mojca Cviren, razpravo ob koncu pa bo vodil Gregor Cuzak, moj sodelavec na skupnosti za digitalizacijo v zdravstvu Healthday.si. Zaključili bomo v 40 minutah. Vabim vas, da med predavanji vaše vprašanje in komentarje pustite v klepetalnici. K razpravi vas bomo na to povabili v sklepnem delu oziroma v krogli mizi. Gospa dr. Zdenka Čebašek Travnik, naj se vam na tem mestu zahvalim za sodelovanje ter možnost, da webinarje prenašamo in gostimo na platformi Zdravniške zbornice Slovenije. Zdaj vas vabim pozdravni besedi. Hvala za besedo in moram priznati, da sem danes kar pošteno vznemirjena. Prvič oddajamo na tej novi platformi in se učimo in sem res vesela, da je tako tudi simbolično omogočeno, da se Health Day pridruži nam na takem jaz nastopam. Zakaj to poudarjam? Najbrž večina od vas ve, da sva oba zmožna zbolela za COVID-om, da sva zdaj že na poti okrevanja in da nas seveda vse čaka še delo na nadaljavo vnaprej, kajti več ali manj je vsem jasno, da bomo še dolgo potrebovali izobraževanja nadaljavo. Torej, za danes sem pripravila eno čisto kratko predavanje, ki smo si ga zamislili kot eno predstavitev, kaj pravzaprav zdravniška zbornica v tem času oziroma v času zadnjega mandata omogoča. Včasih v šali rečemo, da smo že postali nekakšna e-zbornica in imamo v tem svojem programu dela veliko stvari, ki jih lahko opravimo nadaljavo ali malo drugače povedano, praktično vse lahko naredimo nadaljavo. Zdaj vidim, se jaz tudi malo tukaj lovim s to svojo predstavitvijo. Vidite dobro? V tem mandatu smo dali prednost interaktivni spletni strani in informiranju po vseh kanalih, ki jih imamo. V času prvega vala epidemije smo imeli tudi dnevne informacije COVID-19 in te zdaj le spet uvajamo, mislim, da je danes že šla tretja številka. Zdravniki in zobozdravniki ste opazili, da je poslovanje praktično vse možno tudi nadaljavo, posebno za specializante, tudi vodenje specializacij. Imeli smo vse pripravljeno tudi za e-volitve, pa žal poslanci naše skupščine niso potrdili te možnosti. Prej smo delovali v učnem okolju Moodle, no zdaj prehajamo na učno okolje Meetim in se skupaj z vami veselim, ko lahko gledamo, kako dobro zdravnike je pomembno, da informacijske rešitve omogočajo in olajšajo naše strokovno delo. In dobre izkušnje imamo, tudi kolega Ilja že povedal, kako smo ustvarjali tale paket, ali kako bi rekli, aplikacijo e-bol. To je bilo prvič, da smo dejansko od samega začetka sodelovali s tistim, ki je projekt vodil, to je bila ZZS. Dobre izkušnje imamo z e-receptom, to že več let, potem pa pridemo že na različne težave. Druge stvari ne delujejo tako, kot bi se želeli in pričakujemo, da bomo ravno s to serijo webinarjev prišli bliže bolj uporabnim oblikam aplikacij za zdravniško vsakodnevno delo. Seveda si želimo, da informacijske rešitve ne nalagajo dodatnega dela za potrebe zavarovalnic ali pa statistike, pa različnih projektov. In to, kar se mi zdi najpomembneje, da so informacijske rešitve uporabne tako za izvajalce, kot za pacijente in zavarovalnice in to hkrati. In to tudi pomeni, da bi morali imeti dostop do takih rešitev, ne samo tisti, ki so vključeni v nek zavarovalniški sistem,
ampak vsi, ki izpolnjujejo pogoje za delo zdravnika in bi na ta način se lahko s temi možnostmi pomagali. Pripraviti je pa treba tudi pošten obračunski model za storitve brez fizičnega stika s pacientom in kakor ima ta epidemija veliko slabih stvari, mislim, da bo vseeno pospešila prehod na urejanje oziroma obračunske modele za storitve brez fizičnega stika. To sem na kratko imela jaz zapovedati, kasneje bom z veseljem odgovorila na vprašanja. Vabim vse udeležence tudi, da se udeležite ankete, ki jo imamo, povejte nam, kako vam gre, kjer tudi po e-poti zbiramo podatke o tem, kako se zdravniki znajdete v tej novi epidemiji in tudi število okuženih zdravnikov in zobozdravnikov, ker do uradnih podatkov žal ne moremo. Torej, pomagajmo si tudi po teh poteh, sodelujmo in hvala za to priložnost danes. Najlepša hvala predsednici za uvodni nagovor, ki je popolnoma povzel duh časa, v katerem smo. Nadaljujemo s predstavitvijo uporabe telemedicinske rešitve v referenčnih ambulantah. Doktor Iljaš, beseda je vaša. Doktor Iljaš, dajte se prosim samo unmutati. Ja, še enkrat hvala za priložnost, za povabilo in priložnost, da predstavimo res dobro izkušnjo iz prakse v primarnem zdravstvu. Najprej bi res iskreno zaželel predsednici Zdenki, da čim hitrejše okreva in da se, upam, srečamo že po novem letu v nekih normalnih razmerah, fizično tudi. Zdaj pa takole, na nekako v teh petih ali sedmih minutah bi poskušal povedati osnovne stvari o tem projektu SOS-TOP, ki je potekal pod streho Ministrstva za gospodarstvo in razvoj iz evropskih kohezijskih sredstev in smo dejansko v tem multidisciplinarnem projektu sodelovali velika računalniška firma iz Ljubljane, fakulteta za računalništvo, potem naša programska hiša Nova vizija in naša ambulanta kot koncesionarska, dve koncesionarske ambulante, naša je bila nosilec, pa tudi zdravstveni dom. Tako da dejansko smo bili vključeni vsi pomembnejši dejavniki v tem procesu dela v osnovnem zdravstvu in moram reči, to, kar je posebno za ta projekt, je prvič integracija telemedicinske storitve v karton, v elektronski karton zdravnika v osnovnem zdravstvu, konkretno v ambulanto družinske medicine. To je resnično stvar, ki je redka tudi v nekih evropskih merilih, uspešna integracija v ambulantni karton teh storitev ni enostavna in je res potrebno tudi dobro sodelovanje programske hiše na drugi strani. In drugo, kar je zelo pomembno, minimalen vpliv na delovni proces zdravnika v ambulanti in tudi sestre. Torej, namenjena aplikacija, ki je spremljala ta aplikacija, ki je pač instalirana na tablici, sicer je pa možnost tudi na mobilni drugi napravi, je spremljala prek žičnih povezav, torej osnovne parametre kroničnih bolnikov z hipertenzijo in sladkorno boleznjo. In to so krvni tlak, sladkor iz prsta, telesna teža in telesna aktivnost. Torej, tudi te stvari, torej vse te parametre so se beležili brez kakršnega zapisovanja, neposredno z Bluetooth povezavo iz naprav v napravo tablico pri pacijentu in na to z Wi-Fi povezavo in internetom do ambulante družinskega zdravnika, neposredno v aplikacijo za referenčno ambulanto. In to je spremljala predvsem diplomirana sestra, poljubno, ona je bila koordinator, torej referenčna sestra, zdravnik je bil vključen minimalno to, kar je bilo potrebno, ko so se rezultati iztirili. V kratkem, da povem, mi smo naredili tudi dve krajši, manjši raziskavi, da ocenimo uspešnost te aplikacije in našega dela pač v teh dveh letih na tem projektu.
Prva je bila kvalitativna, ki je ocenjevala uporabniško izkušnjo. Moram reči, da so pacijenti izjemno zadovoljni, da je to bila starejša populacija, ki sicer ni vajena takšnega dela na daljavo pa računalniških povezav. Torej, precej neizkušeni uporabniki so bili izjemno zadovoljni. Zelo uspešno smo jih, to se pravi, zato enostavno uporabo tablice tudi poučili. Drugi del, ki je pa bil kvantitativni, je pa merijo naš dosežek s pomočjo te tehnologije, torej kako so se izboljšale vrednosti krvnega tlaka, krvnega sladkorja v poprečne vrednosti, torej hemolikiranja hemoglobina, telesne teže in gibanja. In moram reči, vzorec je bil sicer majhen, 20 pacijentov je bilo vključenih v raziskovalni, 20 v kontrolni skupini, sedaj je pa ta kontrolna dobila tudi naprave in tudi njih zdaj spremljamo in smo imeli izjemno pomembne praktično znižanja vseh vrednosti in krvnega tlaka, sistoličnega, diastoličnega, hemolikiranega hemoglobina in tudi telesne teže pri 70% udeležencev. In tudi tistih drugih 30% ni nazadovalo. Kar je pa izjemno, moram reči, res je mali vzorec, ampak zasluži si pa ta raziskava tudi razširitev in po moje apsolutno čim prejšnjo uveljavitev tega modela v vseh referenčnih ambulantah, ker res omogoča uspešno spremljanje na daljavo in kvalitetno ob zadovoljstvu pacijentov in minimalnem vplivu na delovni proces. Dejansko nič dodatnega časa. Sliši se verjetno sanjsko ali pa neverjetno za marsikoga, ki ima sploh od zdravnikov v družinski medicini, ki ima dokaj slabe izkušnje, imamo v preteklih letih z uvedbo določenih aplikacij, ampak v tem primeru mislim, da dejansko zdravnik sam je minimalno dodatno obremenjen. No, mogoče bi še Dejan povedal, ki je sodeloval na strani ProMedike, tisto, kar sem jaz izpustil, tisto pač, kar tudi nisem mogel vedeti kot zdravnik. No, Dejan, prosim, ja, še ti par besed. Hvala za besedo. Dejan, jaz predlagam, da se s komentarjem priključite v okrogli mizi, tako da najprej poslušamo vse prezentacije in bomo imeli dovolj časa za razpravo. Splošna bolnišnica Slovenj-Gradec je že pred časom podprla spremljanje bolnikov s sladkorno boleznijo in bolnikov s srčnim popuščanjem s telemedicino. Projekt ste vodil vi, dr. Drago Rudal. Prosim, beseda je vaša. Hvala lepa za vse. Torej, pozdravljam in pozdravljam ekipe, ki v Slovenj-Gradski bolnici izvaja zdravitve, razvija zdravje na daljavo, med katerim je sta telemedicinska podpora, pomora bolnikom s srčnim popuščanjem in pa s sladkorno boleznijo na domu. Zdaj, storitev izvajamo leta 2014 dalje, razvili pa smo v okviru projekta United for Health, z zaključkom projekta pa nismo nehali, pač pa smo storitve vključili v redno delo zdravnikov, v tem, kako delajo, bo več povedali v tem primarji, kušnjek po mojem uvodnem delu. Torej, zdaj smo vključili že na 600 bolnikov, trenutno jih imamo okrog 40, zbrali smo že okrog 500 merilnih podatkov in pa zdravnic, ki so spremenili terapijo, že 1200-krat, to, kar pomeni, da je bilo 1200 obiskov bolnikov v ambulanti za srčno popuščanje oziroma za sladkorno bolezen, prihranjenih. Torej, storitve potrebujejo tehnično podporo in to izvaja naše podjetje MNKS elektronski sistem iz Ljubljane. Združuje, torej dajemo podporo pri portalu samem, ki smo ga razvili, pa tudi v zdravstvenem osebju ter bolnikom na domu. Zdaj, razvijamo tudi nove storitve, spremljanje bolnikov na daljavo po infarktu, po možganski kapi, pri bolniki se povečano telesno težo, ampak zdaj je pa najbolj aktualno, da seveda razvoj uvajne storitve spremljanja bolnikov, ki so pozitivni na COVID-19 in tako, da bomo zdaj začeli z prvo skupino teh bolnikov v zelo kratkem. Morda še
pomembno za samo sprijemanje te naše telemedicinske storitve v naš zdravstveni sistem. Leta 2018 smo vložili popolno zahtevo za priznanje telemedicinske programa na zdravstveni svet. Po 2,5 letih še vedno čakamo na odločitev zdravstvenega sveta. Namigi pa so, da bo ta odločitev pozitivna. To je posebej pomembno zato, ker je direktor Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije, kolega Marjan Sušo, rekel, ko bo zdravstveni svet dal pozitivno mnenje, bo zdravstvena zavarovalnica podprla finančno te storitve. Tako da upamo, da bojo te storitve postavila tudi del strategije e-zdravja, ki jo mora pripraviti Ministrstvo za zdravje za naslednjo obdobje. Zdaj namreč vozimo brez voznega reda in brez vsakega načrta to našo telemedicino naprej. Zdaj bi prosil kolegico Cirilo, če pa da dopolni, kako ona pravzaprav izvaja telemedicinsko podporo bolnikom na domu. Se upravičujem, ko bom uskočil, gospa kolegica Cirilo se je nekaj mi odšla, pa jo bom preklicati, tako da Mojica, če lahko sam ti predamoš. Tako, potem pa nadaljujemo z pregledom dobrih praks, in sicer pregled zaključujemo z izkušnjo dr. Aleksandra Stepanoviča o prehodu na telemedicinsko obravnavo pacijentov v času COVID-a. Gospod dr. Stepanovič prihaja iz zdravstvenega doma Škofja Loka. Prosim. Ja, lep pozdrav še iz trenutno najbolj rdeče regije. Mi smo, lahko rečem, mnogo bolje pripravljeni za telemedicinsko obravnavo, kot je bilo to v prvem valu. Takrat smo se spopadli s pomankanjem tehnične opreme, ni bilo mogoče, naprimer, niti kupiti spletnih kamer. Znanje zaposlenih je bilo glede uporabe informacijske tehnologije precej slabše. Pripravljene programske rešitve so bile nekako bolj v obliki pilotnih projektov in so delovale s porodnimi krči in smo uporabljali, kar je bilo pri roki, od telefonskih aplikacij, Vibra in tako dalje. No, potem je prišla pomlad, poletje, padec okužb, dopusti, urejanje zadev strani pacientov za nazaj, tekočo problematiko in še naprej za dopust, ogromen porast obiska v ambulantah, telemedicina je postopno nekako se utapljala v pozabi oziroma je pri nekaterih morda obstajalo celo upanje, da se ne bo nikoli več vrnila. Dejstvo je, da to zahteva več priprav, več časa, ni primerna za vse vrste obravnav, ampak ima pa tudi številne prednosti, ki jih pa morda nismo znali izkoristiti. Z drugim valom, ki se je pojavil presenetljivo zgodaj, saj je tako visok, je telemedicina postala ponovno aktualna, ampak se ukvarjamo z predvsem organizacijskimi izzivi drugačne vrste, kako zagotoviti dovolj brisov, pregledov, kadra za triažo, za nova delovišča, za pomoč drugim ustanovam in tako dalje. V medijih je ogromno očitkov o nedostopnosti oziroma slabi dostopnosti zdravnikov na primarni ravni, in poudarke v glavnem na telefonskih klicih. Dejstvo je, da določen del populacije ne bo nikoli uporabljal telemedicine, zagotovo pa bi lahko s primernim usmerjenjem tistih, ki obvladajo informacijsko tehnologijo te telefonske linije, nekako ohranili za najranljivejše skupine. Tukaj zdaj alternativa poteka večinoma preko e-pošte, ki je sicer za silo uporabna, ampak ne najboljša rešitev, prinaša tudi številna varnostna vprašanja in tveganja. Tako da jaz osebno vidim tukaj dva ključna izziva na tem področju. Prvi je ozaveščanje pacientov, kaj je na voljo, naprimer preko primerno oblikovanih spletnih strani izvajalcev. Tukaj ni samo video posvet na varen način, enostaven se lahko naprimer poda prošnja za e-recept, za e-napotnico, za podaljšanje bolniškega staleža. Je pa res, da so potrebne tako imenovane verifikacije profilov, kar je spet, zato je spet potreben nek predhoden stik z izvajalcem. Tukaj marsikdo obupa, seveda bi bil na mestu naš proaktiven pristop, ampak
v sedanjih razmerah je to zelo težko izvedljivo. In pa drugi izziv, ki ga vidim, je motivirati zaposlene za spremembo. Vsaka nova stvar zahteva čas, navada je, tako kot rečemo, železna srajca, sej že delamo tako ves čas in gre in zakaj bi zdaj kaj spreminjali. Včasih se pojavljajo pomisleki glede spletnega naročanja na pregled, naprimer, da se lahko naroči kdo, ki je tudi okužen direktno k nam ambulanto in s tem pride do vnosa okužbe v belo cono. To je do določene mere upravičeno, se pa da verjetno to odpraviti z nekimi vprašalniki, ki jih pacienti sicer izpolnjujejo na triaži in bi se lahko izpolnjevali že pred samo prijavo preko spleta. To bi bilo manj dela, boljša pretočnost ljudi na triaži, res pa gre tukaj še več na zaupanje do pacientov. Po drugi strani pa je tudi res, da je v teh kriznih časih težko spreminjati tisto, kar je že utečeno in saj za silo deluje, ker je že drugih sprememb in novosti toliko, da jim je včasih nemogoče slediti. Če nekako zaključim sporočilo, stvari so pripravljene za štart, ready to go, to niso več pilotni projekti, ni nek bau-bau, temveč so delujoče rešitve, tehnična orodja imamo, potrebno je pa promovirati to pri pacijentih in motivirati zaposlene za uporabo. Toliko z moje strani. Hvala lepa za ta pozitiven in spodbuden zaključek, dr. Stepanović. Sedaj pa besedo predajam Gregorju Cuzaku in vas vse predavatelje z gosti vabim k sodelovanju v diskusiji. Gregor? Da, pozdravljeni tudi v mojem imenu. Torej, sem Gregor Cuzak, sodelavec Mojce Cviran v programu Healthday.si. Jaz bi potem k pogovoru povabil moje tri sogovornike, ki so se zdaj le že predstavili. Poleg njih pa nekako kot pod, recimo temu podporne sogovornike vabim še Dejana Zilija pri projektu Sostop, se pravi to je iz podjetja Nova Vizija, Lada Modica iz podjetja Src Infonet, ki je izvajalec pri dr. Stepanović oziroma zdravstvenem domu Škofja Loka in Cirilo Slemenik Pušnik, ki pa je pravzaprav zdravnica in je Drago Rudel, tist, ki je izvajalec projekta, ki nam ga je predstavil. Moje prvo vprašanje pravzaprav bi se nanašalo na vse tri vas, dragi kolegi. Trenutno stanje je pravzaprav stanje nekega pomembnega premika. Deloma smo premik dosegli zaradi korone, deloma pa zato, ker smo že leta in leta prej pripravljali zadeve. Tako da moje mnenje izpoznavanja situacije v programskih hišah in izpoznavanja zgodovine telemedicine v Sloveniji je, da smo pravzaprav prišli do neke srednje točke, od katere pa je seveda se je potrebno pognati daleč naprej. Tako da za ta prehod daleč naprej pa bi vas vprašal, kaj mislite, da je tisto, kar bi moral biti naslednji korak. Pa bi tukaj k besedi najprej Draga Rudla povabil, ker mislim, da se od tukaj prisotnih najdlje ukvarja z telemedicino. Drago, kaj je naslednji korak? Ja, jaz bi prosil, da moja kolegica zdravnica Cirila Slemenik Pušnik na to vprašanje odgovori, ker gleda to iz perspektive zdravstvenih delavcev in pacijentov, tako da bo njen odgovor bolj kompetenten. Cirila, bo. Hvala za besedo. Drago, veš, to je bila bolj tehnična stvar. Jaz pa lahko kot zdravnica samo potrdim, da v teh šestih letih, odkar delam na telemedicini z težkimi bolniki, srčnim popuščanjem, ugotavljam samo to, da je to eno tako podporno orodje za zdravljenje teh težkih bolnikov, kar se je izkazalo predvsem v času COVID-a. Mi smo paciente, ki so bili v času prve epidemije praktično nobedni, bil v naši ambulanti, ampak smo jih le klicali. Klici pa sploh, če je klicala sestra, vsi so bili dobro, ker so se bali pristopiti k zdravniku. Mi pa, ki smo imeli paciente na telemedicini, smo imeli vse njihove objektivne podatke, smo lahko ustrezno, bi rekel, uravnavali in terapijo, dajali nasvete
in dejansko ti pacienti so jo odnesli zelo dobro, brez da bi praktično prišli v bolnišnico. Tako da si danes v tej, imamo v naši bolnišnici ambulanco za srčno popuščanje, nekako dela brez tega ne predstavljam in na novo vključujemo, 43 bolnikov še imamo, kljub temu, da ni projekta s srčnim popuščanjem na tem in pri odpustu iz bolnišnice, kjer so ležalne dobe kratke, ga lahko nekje varno odpustimo v domače okolje, kar pa vemo, da so hospitalizacije eden izmed naj, bi rekel, dražjih delov, bi rekel, v zdravstvu. Tako da 70% smo znižali hospitalizacije v projektu z, bi rekel, bodoče vodenjem pacientom na ta način, pa bo tudi naša blagajna s tem precej prihranila. Tako da se nadejamo, da bo zdravstven svet to potrdil in bomo lahko dali to v naš vsak dan. Ker to, kakorkoli kolega Ilja še lepo povedal, da to vodi medicinska sestra, spremlja te podatke, se odziva na odklone in seveda, če je potrebno, vskoči zdravnik in lahko na ta način z dejanskimi vsakodnevnimi realnimi podatki potem objektivno prilagajamo terapijo, kar pa vemo, da recimo pri srčnem popuščanju je to sploh velikega pomena. Tako da mislim, da mora to postati del našega dela, plačljiv del, tako da bomo tem bolnikom lahko pomagali in jaz praktično ne vidim, da na ta način ne bi več delala. Gospa Cirila, hvala. Omenili ste dr. Iljaža. Skratka, če gremo od tega projekta, v katerem sta ki sta ga izvajala dr. Rudel in dr. Slemenik Pušnik, ki govorita o tem, da je naslednji korak potrditev znanstvenega sveta. Kaj je naslednji korak pri dr. Iljažu? In tukaj bom v besedi povabil tudi Dejana Zilija iz podjetja Nova Vizija. Kaj je naslednji korak v vašem primeru? Ne, v bistvu, hvala kolegici Cirili za to spodbudno besedo. Dejansko izkušnje so res odlične. Tisto, kar pričakujem konkretno in smo že delali naprej, konkretno digitalno strategijo na ravni države, kjer se morajo nekako po enotnih protokolih vključevati potem izvajalci zaradi varne obravnave in varnosti teh podatkov. To je tisto, kar mene skrbi v osnovnem zdravstvu, dejansko, da imamo zagotovljeno to telemedicinsko obravnavo brez nekih motečih ali izpadov ali možnih odlivov podatkov, kakšnih upadov in tega trenutno ni. Tega na državni ravni ni in mislim, da vsi izvajalci, ki vemo, kakšni tudi kazni so nekje zagrožene, imamo tu en tehten pomislek in pričakujemo dejansko ta korak, pomemben korak, da se zagotovijo nekakšni protokoli obravnave na daljavo, bodi si na primarni, bodi si na sekundarni ravni. Spremljam tudi to, ta telemedicinski projekt v Slovenj Gradcu in sem bil navdušen že 3 leta nazaj, so kolegi iz Slovenj Gradske bolnišnice na našem koncu predstavili rezultate in me zelo veseli dejansko, da to gre naprej, ker to so naši skupni bolniki. Veste, ta naslednji korak, ko imamo protokole, varne protokole, pa tudi potem povezovanje, kar tudi upam, da bo še uspešnejše povezovanje sekundarja in primarja, ko imamo skupne podatke o naših pacijentih. Mislim, da to resnično si lahko sam predim. Prosim še Dejana, mogoče, če bo še kakšna beseda povedala. Dejan, kar k besedi. Hvala. Ja, k temu lahko dodam samo še potrditev, v bistvu gre za težavo sistemsko podporo za te storitve. V tem trenutku zdaj zavarovalnica dejansko vključuje cel kup storitev na seznam plačljivih storitev, torej storitev, ki jih je možno delati nadaljavo, vendar so to v bistvu zgolj nadomestki za obstoječe storitve. Torej govorimo pravzaprav na premoščanju za čas pandemije, ko je mogoče seveda te storitve izvajati tudi nadaljavo. Medtem ko pri storitvah, ki se igremo mi, govorimo o celovitih telemedicinskih storitvah,
ki podpirajo celoten cikl spremljanja pacijentov na daljavo, vključno z napravami, meritvami in vsem, kar zraven sodi, z načrtom oddaljene obravnave in podobno. Tukaj seveda gre za neko dodatno osebje zdravstvenega, mislim, dodatno delo zdravstvenega osebja, kljub temu, da smo se zelo trudili, kot je že dr. Iljaš povedal na projektu, da zdravnikov s tem nismo obremenjevali, ampak višja medicinska sestra pa seveda je, ima določeno delo, ki ga mora opraviti, ki pa seveda ni vključeno v te storitve, pa seveda tudi te naprave treba financirati in vse zadnje celotno storitev. Pravi, rabimo neko sistemsko celovito podporo za to vrstne storitve. Dejan, hvala. Se pravi, če smo prej slišali potrditev na zdravstvenem svetu, sem zdaj iz vajnih dveh vključitev razumel zagotovljena varnost in sistemski pristop. Dejansko, Dejan, ti si omenil, da je zdaj veliko storitev pravzaprav plačanih. Morda prej zaradi administracije sem preslišal koga, pomembno pa je, da zdravniki veste, da je ZZS septembra na plačilni seznam dal približno 25-30 novih storitev obravnave nadaljavo. To je nekaj čisto novega iz stališča prejšnjih let in aprila v prvem odzivu na korono je omogočil plačilo telekonzultacije. Zdaj, smatram osebno, da je potrebno veliko več. Kaj veliko več, bi pa mogoče povedal dr. Stepanovič skupaj z Ladom Modicem. S tem, da bi dr. Stepanoviča bi si dovolil malenkost usmeriti, ki sva prejle govorila, in sicer gre za to, da je moja želja, da jaz kot zagovornik novih tehnologij in seveda kolegica Mojca in Helbej vodi te tehnologije v smeri razbremenitve zdravnikov in večje učinkovitosti in hkrati boljšega nudenja zdravljenja. Gospod Stepanović, dr. Stepanović, kako bomo to vsegli in Lado enako vprašanje? Ja, definitivno je treba predvsem povedati, da bi moral biti temu namenjen del ordinacijskega časa zdravnika, ne? Ker če je to potem rezervirano za tisti čas, ko se že obravnava pacientov, zaključi tistih fizično prisotnih, potem to poteka v nekem v obliki nekega dodatnega dela, dodatnih posvetov po ordinacijskem času, to sigurno ni nobena razbremenitev, tako da tukaj bilo potrebno najdeti sistemske rešitve s strani plačnika. Zdaj, trenutno je zadeva nekako vključena v to, za čas epidemije, tako je tudi naš razširjen strokovni kolegi predlagal, da se to ohrani. Zdaj upamo, da bo ta zadeva potem se na nek način ohranila, tudi kasneje, ko bo te epidemije enkrat konec. Torej, da si bomo lahko nekako organizirali delo v tem smislu. In pa seveda treba je začeti delati in to uporabljati, ker ko enkrat zadeva steče in se na to navadiš, je potem vse precej lažje. Vsaka novost, s katero začneš, je pa dokler ne postane rutina, dejstvo, da je to dodatna obremenitev, ki jo je pa potrebno preseči. Tako da, bom rekel, motiviranje, ne, motiviranje zaposlenih, tako kot sem že omenil, potem osveščanje pacijentov v tem smislu, kaj vse je možno narediti, in uporaba tega pa posluh strani vseh deležnikov za telemedicino. Lado, kar pri besedi. Ja, lepo zdrav še v mojem imenu. Jaz bi podaril dve ključne stvari, ki jih vidim in se tudi navezujeta na dr. Stepanovićev prispevek. Ključna je motivacija zaposlenih v zdravstvu, motivacija v smislu proaktivnega pristopa, da začnejo rešitve uporabljati. Dejstvo je, da tehnično smo zdaj na točki, ko lahko pokrijemo veliko vsebin, ki se lahko speljajo čez telemedicino. Govorimo tukaj o primarnem nivoju naročanja bolniških e-receptov, napotnic, video posveti, naročanje na termine, konec koncev tudi naročanje na COVID testiranje, samoplačniška je nekaj, kar lahko delamo čez platformo, ki smo jo postavili.
Na drugi strani zmerom pozabljamo tudi na sekundarno raven, ne, tudi bolnišnice, ki komunicirajo na tak in drugačen način s pacijenti, lahko preko neke varne platforme komunicirajo nadaljavo s pošiljanjem vabil, izvidov, odpustnih pisem, vse to nekaj, kar lahko v platformi zapremo v neko obravnavo pacijenta nadaljavo. In ja, ključna je promocija vseh teh rešitev pri pacijentih. Mi moramo pacijentom preko zdravstvenih zavodov, preko spletnih, preko medijev povedati, da te stvari obstajajo, da so tehnično omogočeni različni načini komunikacije z zdravnikom in s tem bomo razbremenili konec koncev telefonske linije v ambulantah. Vsi se moramo zavedati, da tako kot si lepo Gregor rekel, še preden je bila korona, smo že IT podjetja začela razmišljati, kaj lahko delamo nadaljavo. Takrat je bila ključna ideja, kako razbremeniti telefonsko linijo. Ne? In v bistvu naši zametki do zdravnika so bili ravno na temo razbremenitve naročanja na prostor in pri zdravniku. In ja, v tej smeri gre telemedicina. Dodati moramo nekaj časa zdravstvenim osebju, da se bo lahko ukvarjala s telemedicino in ga bomo razbremenili za tiste aktivnosti, ki jih je zdaj mogel delati preko telefona ali pa v bistvu celo zaradi tega, ker ni podprl telemedicine, prosil pacienta, da pride v ambulanto, čisto ostalne stvari, kot so recepti in ostale listine. Tako da ključna zadeva pri vsej tem je, da imamo tehnično podprte vse stvari, da imamo storitve, ki jih sedaj financira in vse, kar je promocija vseh deležnikov zdravstva, se pravi na eni strani vodje zdravstvenih zavodov s promocijo, motivacijo svojih zaposlenih, da začnejo to uporabljati, na drugi strani promocija na vse možne kanale, da pridemo do vsakega od državljanov, ki želi zdravstveno storitev. Toliko z moje strani. Zdaj pa še v mojem imenu. Čas se počasi izteka. Rekli smo, velik poudarek smo dali temu, da bomo zaključili v dogovorjenem času. Tako da dovolite, da nekaj zaključnih misli povem jaz. Slišali smo kar nekaj argumentov. Jaz bi dodal še eno stvar. In sicer v stikih, ki jih ima HealthDay z mednarodnim okoljem. Smo namreč redno v stikih praktično s celotno Evropo. Mi smo tak zdravstveni ekosistem oziroma ekosistem za inovacije v zdravstvu, za digitalizacijo v zdravstvu. V teh naših stikih se srečujemo z vrsto zdravstvenih sistemov po Evropi. In telemedicina deluje v tistih sistemih, kjer pobuda pride z vrha. Se pravi, to, kar mi opažamo v Sloveniji, je, da imamo ponudnike, kot so naši trije pravzaprav danes tukaj. To so ponudniki, ki prihajajo od spoda in vzgor. Zdravstveni dom Škofja Loka, splošna bolnišnica Sloven Gradec, referenčna ambulanta dr. Iljaš in druge. Vendar primeri, kjer telemedicina deluje res dobro, so primeri, ki jih poganjajo Ministrstvo za zdravje Škotske, Ministrstvo za zdravje Danske, Ministrstvo za zdravje Estonije. Smatramo, da je seveda potrebna iniciativa obeh, prav je, da imamo iniciativo od spodaj. Želimo si podporo zdravnikov, hvaležni smo za podporo zdravniške zbornice in mislim, da bomo skupaj tudi v dialogu z Ministrstvom za zdravje, z Zavodom za zdravstveno zavarovanje Slovenije in z NIJZ-jem lahko v prihodnje dosegli premike, ki jih pravzaprav tukaj že dolgo časa želimo in imamo. Vsem udeležencem danes hvala za udeležbo. Če se kdo ni uspel priklopiti zaradi takšnih ali drugačnih tehničnih težav ali naših napak organizacijskih, obljubljam, da bomo to čez 14 dni naredili bolje. Webinari bodo potekali vsako sredo, se pravi na vsake dva tedna. Naslednji webinar, tema naslednjega webinarja so izkušnje Kliničnega centra Ljubljana in Telekoma Slovenije pri spremljanju kroničnih bolezni nadaljavo in bolnikov z COVID-19. Čisto v zaključku bi pa še vse prisotne povabil, da se nam pridružite jutri tudi na konferenci HealthDay-a. To je naša letna konferenca. Vse informacije potrebne lahko dobite na naši spletni strani, ki je seveda healthday.si. Posnetek tega webinarja pa bo ostal v tej spletni učilnici,
v katero lahko tisti, ki ste uspeli vstopiti, lahko od zdaj naprej z istim vstopom vsakič pridete zopet noter. V imenu vseh, ki smo tole organizirali, se vam lepo zahvaljujem in tudi zaključujem današnji webinar. Hvala lepa in nasvidenje. Ok, če se ne motim, ja, če se ne motim, nismo več...